predverju nekdanje kinodvorane si lahko Mariborčani in naključni obiskovalci že od pomladi ogledajo zanimivo razstavo Pokrajinskega muzeja, ki jo sestavlja več kot 40 tisoč kositrnih in svinčenih figur. Ob koncu leta pa so razstavo še nadgradili z zanimivo delavnico, na kateri najmlajšim predstavijo izdelavo teh nekdaj zelo priljubljenih otroških igrač. Postopek je ta hip razmeroma preprost. Potrebujemo kalup. Kalupe so nekoč izdelovali iz kamna, gravirali v kamen, v skril. No, mi delamo danes tukaj z kovinskim kalupom in pa z gumijastim kalupom. Raztalimo v bistvu to kositrno zlitino na približno 340 stopinj. Posipamo kalup, to je zanimivo, z pudrom za dojenčke, da se lepše razlije kovina po kalupu. In potem pač ubijemo. Takšne figurice so se prvič pojavile že v 16. stoletju. Priljubljene pa niso bile le med otroci, temveč so jih s pridom uporabljali tudi odrasli. Nekateri kot zbirateljski predmet, drugi so z njihovo pomočjo uprizarjali zgodbe, vojaški strategiji pa so jih celo uporabljali pri načrtovanju bojnih pohodov. Splošno poimenovanje kositrni vojaki ni najboljše, kajti prvotno so te figurice niso bile vojaki, ampak so bile posode za deklice, kuhinje, živali in tako dalje kot igrače. Šele pozneje, tam po nekako Napoleonovih vojnah, se pojavi kositrni vojak kot neka otroška igrača, še pozneje pa kot zbirateljski predmet. Kljub temu pa so te majhne in krhke figure še zmeraj zanimive tudi sodobnim otrokom. Delali smo konjičke pa kositrne vojake. Kaj pa so kositrne figure? Kdo se je s tem igral? Se današnji otroci igrajo s tem? Dedki pa babice. So zanimive tele kositrne figurice? Ja. Zakaj? Zato, ker so take stare, bolj pa so zanimive o starih stvarih, pa zah, veliko se naučiš. Če jim predstavimo to figuro kot igračo, ni pomembno, iz kakšnega materiala je, kajti otroko je igrača zmeraj zanimiva. Zato tudi predstavljamo na tej razstavi otrokom te figure kot igrače, ne kot nek zbirateljski predmet odraslim ljudem. Zato so tudi te figurice na razstavi postavljene v razne makete, v razne kompozicije. Razstava sama ima naslov Svet na dlani, s čimer želimo reči, da so otroci nekoč lahko svet, ko še ni bilo televizorov in teh medijev, spoznavali tudi s pomočjo teh figuric. Ne? Lahko so imeli, ne vem, Azijo na dlani, ne? Lahko so imeli Ameriko na dlani. V muzeju so za najmlajše pripravili tudi posebno, moderno različico svinčenih figuric, ki so jih spretno pletli v mariborsko legendo o pogumnem čevljarčku, ki je rešil mesto pred Turki. O enem fantku, ko je rešil Maribor pred Turki. Kaj se je zgodilo potem? Potem pa je šel tam, kjer je bila voda, šel, pol pa je odprl grajo, pol pa je voda stekla v mesto, pa je kositrne vojake odneslo. Smo naredili eno inačico figure likov, ki so na tole vezano ploščo prilepljeni in potem seveda imamo tukaj za mojim hrbtom tri najpomembnejše postaje iz te zgodbe, se pravi Turki pred Mariborom, Mariborčani v obzidju, čevljarček, ki se splazi do te zapornice in tretji prizor, kako Turke odnese v Dravo. In tako se zgodba teh majhnih figuric, pa naj si bodo iz papirja, kositra, lesa ali lepenke, prenaša vse do najmlajših generacij, ki prav z njihovo pomočjo sedaj spoznavajo tudi zgodovino svojega mesta.